Začelo se je leta 2007, 2006, točnega datuma ne vem. Je pa bil prvi telefon, ki sem ga popravil Nokia N95. To pa je se zgodilo, mislim, zakaj sem popravljal, bil mi je odtujen telefon in ga je potem policija najdla in je bil uničen. In sem pač mogel ga popraviti, da sem ga lahko naprej uporabljal. Ja, odkud pa to znanje, ta interes? Prej, prej smo se pogovarjali, da se niste odločili za šolanje, za izobraževanje. Ja, končal sem finance in bančništvo na EPF-u. Kaj pa se tiče tehnologije, pa je to vedno bil neki moj hobi. V otroštvu sem se ukvarjal z avtomodelarstvom, pa je v avtomodelarstvu to je vedno miniaturne stvari so bile za narediti. Uh-huh. In pač tudi telefoni so me zanimali in potem je iz tega se razvil posel. In potem gremo na svoje, ne? Ja. Treba bilo odpreti, treba bilo si ime zmisliti tudi, ne? To je zdaj dve leti Vučanovič Matej, tehnologije. Zaenkrat poslujemo v redu. Prostori so ta lokacija, kako vas najdejo? Da malo restauracija zmeni. NOM, drugo nadstropje. To je poslovni prostor, kjer je bila že včasih kar nekaj pisarn je bilo tukaj. Uh-huh. Mednesa, če se spomnimo, v 90-ih. To je kar znana stavba v Mariboru. Ja, hiška dobrot, ogromno mesta, stvari se imenja. Ampak zanimivo pa je, da se ne ukvarjate torej samo z iPhone, ampak verjetno pa je podarek ne, na Apple-u. Za Apple je najbolj dostopno, kaj se tiče rezervnih delov, podpora, ti navodila, service manual, schematika za popravljanje matičnih plošč. Najbolj dostopna je, ker je tudi telefon najbolj rentabilen za popravljanje. Uh-huh. Naprimer, zaradi, ker je višji cenovni razred, se tudi ljudje odločajo za popravilo teh telefonov. Medtem, ko se nižji razred cenovno, se ne toliko popravlja. Uh-huh. Ampak se popravlja večinoma. Zdaj v tem trenutku lahko povem, Samsung, Huawei, Apple izdelki so največ na servisu. Uh-huh. Ker to je najbolj prodan telefon. Ker se tudi najbolj splača popravljati. Ja. Na tej lokaciji se torej dve leti ste rekli, dve leti, ja. Kakšna kaj prihodnost, kam ciljate, pretežno mlad podjetnik ste, ne? Ja, apetit je po večjem, globalnem, želimo si več, želimo si še koga zaposlenega. Ste pa sam, ne? Trenutno sem sam, pomaga en študent, v primerih, kadar je, se nabere gneča. Načeloma, trenutno sem sam zaposlen. Kako pa se... Oziroma je še zaposlena moja punca, ki pomaga z marketingom. Torej tudi to, s tem se je treba ukvarjati, ne? Seveda, seveda. Kako se pa tega prijemate, kako se s tem se čuje? Uporabljamo, pa najboljše orodje so socialna omrežja. Imamo tudi spletno stran, Google. To je največji poudarek, imamo na digitalnem. Na digitalnem mediju. Velik podarek damo na zadovoljstvo preteklih kupcev, zato jih spodbujamo, da zapišejo komentare na internetu in jim ponujamo zaradi tega kakšen popust. Na naši spletni strani imamo rubriko Novice, kjer si lahko preberete, kako priti do popusta. Tudi kakšne nasvete verjetno dajete, ne? Ja. Več si lahko preberete na spletni strani, vuma.si. Vuma.si. Ja, čisto enostavno. Pa tudi na Facebooku verjetno, tudi na Facebooku, vam lahko sledijo. Ja. Na kaj je treba biti pozoren? Mogoče zdaj en taki nasvet za naše gledalce pri recimo iPhonih, da mu čim dlje baterija zdrži ali pa kaj novi uporabniki morajo paziti? Zdaj pri bateriji je tak, da ne priporočamo, da se telefoni polnijo čez noč, zato ker ko telefon enkrat doseže 100%, je vredno, da ga izklopimo iz polnilca. Oziroma pri prebiranju več člankov, ki sem prebral, priporočajo, da bi celo izklopil polnilec preden doseže 100%. Zdaj ljudje se dosti bojijo, da morajo čist izprazniti baterijo, ker to še je čist stara zadeva. Pri starejših izdelavah baterij, nikel metal hibrid, pa nikel kadmium, kjer so imeli spominski efekt. Danes baterijo lahko 30%, ko se napolni, je lahko daš, mislim, se sprazni na 30%, jo daš kar polniti, tako da ni nobene bojazni, da bi zaradi tega poškodoval baterijo. Ja, ja. Oziroma je celo priporočljivo, da baterijo
kadar imaš priložnost, daš na punilec in ko doseže nekje 90% izklopiš iz punilca. Tako boste podaljšali življenjsko dobo. Pomembno je tudi, da pogledate, kaj so vaši porabniki na telefonih. Največji porabnik je Wi-Fi, LTE omrežje. Aha, baterije, ne? Ja, največji porabnik baterije. Ok, super. Dobili smo nekaj na svetu, spoznali vaše podjetje. Zahvaljujemo se vam za to prijazno predstavitev, pa vam želimo še uspešno naprej. Hvala. Hvala.